srečo živa, lepih otroških nežnih dni, dom le rado skriva, ki v širnem svetu je nik. Bodi pozdravljen, moj očito rodni dom, ti si v življenju meni, kaže pot, dokler po širnem tujem svetu hotel bom, mislim na te bom posod. Dal je Gospod. Radujmo se, veselimo se ga. Peter, ti si danes vir naše radosti in veselja. Ponosni smo, da nam je dana milost imeti v svoji sredi duhovnika, še čisto svežega, polnega upanja in načrtov, moči in vere ter neumajnega zaupanja v Boga.
Kot zelo razigran deček si bil deležen posebne pozornosti, saj te je bilo treba večino časa imeti na očeh, da nisi kakšne ušpičil. Mogoče so tvoji bližnji tudi zato več molili zate, da bi te srečala zdrava pamet. Pa saj nisi bil tako poreden, ampak le razigran. V šoli pa si bil zelo priden, tako v osnovni šoli na Blanci, kot tudi v gimnaziji Želimlje. V duhu krščanske vzgoje so ti starši in stari starši že zelo zgodaj sklenili roke in te naučili prvih molitvic, hkrati pa so s tabo v naročju peli, še posebej rad si imel Marijine pesmi. Zdrava krščanska vzgoja, družinska ljubezen, pošteno kmečko delo, medsebojna pomoč in redna molitev so v tebi pognali kal Božjega klica. Tako si nekako pred 10 leti, ko si zaključeval 4. letnik gimnazije, na vprašanje, kam se boš upisal, odgovoril: odločil sem se, kar zares sem se odločil. Kaj si se zares odločil, smo še naprej vrtali vate. Ja, da bom postal duhovnik, si odgovoril z velikim žarom v očeh in srečo v srcu. Solzami veselja in sreče v očeh smo sprejeli tvojo odločitev, ti ponosno stisnili roko in ti zaželeli vso srečo. V času študija si dobival nove življenjske izkušnje in bil hkrati postavljen tudi pred marsikatere preizkušnje. Med drugim je v tem času Bog k sebi poklical tvojo mamico, ki je bila od takrat ob Božji materi Mariji še ena tvoja nebeška priprošnica. Uspel si odgnati dvome in z Božjo pomočjo nadaljevati po začrtani poti. Tako si lansko leto najprej magistriral, nato pa še prejel diakonsko posvečenje. Leto 24. junija so se z mašniškim posvečenjem v prvi vrsti uresničili tvoje sanje, hkrati pa dolgoletne molitve Kočevarjeve in Drstvenškove družine ter cele rodbine, da bi kdo izmed njih postal duhovnik. Tudi botri smo nate nad vse ponosni. Matko in Milka sta te lahko imela pri krstu v svojem naročju. In tudi midva z Romanom sva ti pri zakramentu svete birme smela stati ob strani. Danes, ko boš daroval prvo sveto mašo v svoji domovini, v svoji rojstni fari, v baziliki Lurške Marije, pa so nate ponosni tudi vsi farani. Ko ti tvoj boter podarja novomašni plašč, želimo, da današnji cilj ni cilj tvojih prizadevanj, ampak temelj, na katerem boš gradil. Zavedaj se, da si kot duhovnik zaznamovan za vse življenje, da pripadaš Gospodu. Izbral si pot, na kateri boš sebe daroval za druge. Po tebi nam Kristus prihaja bližje, nam odpušča, nas tolaži in blagoslavlja. Da boš svoje poslanstvo lažje opravljal, naj se veter ravno prav upre v tvoje jadra in te žene naprej prijeten dež zaliva tvoje pastirske poljane in sončni žarki naj te božajo. Naj ti luna osvetli temno noč in tople misli ogrejejo hladne dni. Nad tabo naj bdita tvoja mati in Božja mati. Bog naj te varuje svojo roko, njegov stisk pa naj ne bo premočan, da boš lažje iskal skupno blaginjo, ki zares vključuje vse. Peter, korajžno naprej in ne pozabi, ti si duhovnik na veke.
zadnje besede, duhovnik na veke, Nada, zelo lepo je bilo tole slišati, pa dajmo še en aplavz za našega Petra Novomašnika. Dajmo. Sedaj so bližje povabljeni Petrovi prijatelji iz Tirolske, da zapojejo eno pesem. Jetzt werden Freunde von Peter aus Südtirol einen Lied singen und ich bitte sie, dass ich hier nach vorne komme. Tirolska. Danke schön. Tako. Dragi gostje, dragi prijatelji, sedaj sledi očetov blagoslov in starih staršev. Спремля.
Božji blagoslov. Sprejmimo ta blagoslov z aplauzom. Tako je sedaj pred nami čas, da Peter, današnji naš novomašnik, nadaljuje svojo pot naprej. Poslovili se bomo s pesmijo, ki govori, kako Jezus kliče Petra. Petra in pravzaprav vse nas. Wir werden uns jetzt mit einem Lied verabschieden von Peter und das Lied sagt, wie der Gott uns alle und auch Peter ruft. Kako sem čakal ta trenutek, kako sem čakal, da boš tu pred menoj, želel sem si, da prideš k meni, da mi zaupaš, kaj godi se s teboj. Dobro vem, zakaj prišel si, in dobro vem, zakaj si jokal. Prav se vem, kaj pretrpel si, saj sem vidno bil ob tebi. Nihče ne ljubi te kot jaz, nihče ne ljubi te kot jaz. Moj križ poglej, to največji je dokaz. Nihče ne ljubi te kot jaz, nihče ne ljubi te kot jaz. Nihče ne ljubi te kot jaz. Moj križ je za te, kar močno te ljubi. Nihče ne ljubi te, kakor jaz. Dobro vem, kaj hočeš reči, tudi takrat, ko ti ne najdeš besed. In dobro vem, kaj sebi čutiš, čeprav mi ti tega nikdar ne poveš. Vedno hodil sem ob tebi in s tobo bil sem vsak trenutek. Vzel sem te na svoje rame, bil sem tvoj ljubič prijatelj. Nihče ne ljubi te kot jaz, nihče ne ljubi te kot jaz. Moj križ poglej, to največji je dokaz. Nihče ne ljubi te kot jaz, nihče ne ljubi te kot jaz. Nihče ne ljubi te kot jaz. Moj križ je za te, ker močno te ljubi. Nihče ne ljubi te, kakor jaz. Hvala.
Thank you.
Milost prosiš mi.